Reklo je srce poetu, če so prazne res vse sanje, kaj nas vodi še po svetu? In odvrnil je iskanje. Mnogo sanjal sem na samem, brez odliha, brez presledka. Zdaj na pot grem od začetka, vendar sanj seboj ne vzamem. Vse minljivo je minilo, misel pa je še ostala, kar za večno bo spoznala, me v življenju bo vodilo. Besede in misli Jožeta Šmita še živijo, pa še kako aktualne so za danes, tukaj in sedaj. Na današnji dan, 1. februarja, pred natanko 100 leti, se je vasi Tlake pri Rogatcu, v tej leseni z ilovico obdani in slamo pokriti hiši rodil naš rojak, častni občan, pesnik in prevajalec ter nekaj časa urednik otroške revije Ciciban, Jože Šmit. Šmitovo hišo so pred približno 40 leti prenesli na novo lokacijo in tako je postala jedro muzeja na prostem Rogatec, ki je razglašen za kulturni spomenik državnega pomena. Za nas, domačine, pa so velikega pomena Šmitove pesmi, v katerih živijo domači kraji in ljudje pod Donačko goro. Z vso hvaležnostjo smo ob stoletnici njegovega rojstva postavili v muzeju stalno razstavo njegovih del, ki jih želimo pobliže predstaviti našim obiskovalcem. V toplejših dneh bo postavljena pod brajdami pri viničarski hiši tudi knjigobežnica z njegovimi deli. Zato vabljeni, da si vzamete čas in v mirnem kotičku muzeja, na toplem soncu ali v prijetni senci, preberete katero od njegovih pesmi.